É verdade. Vsak še en gasilec, ki je na intervencijo, na požar, da so poplave, da so na urje, ali pa potresi, ali pa takšne stvari. Pa če gremo bočka rešovat, ali pa ptičega kakšnega, bilo kaj. Mora biti vsak še en gasilec oblečene, brez obleke, brez zaščitne obleke, na sve vem iz gasilskega doma in te, če ne oblečene, zavarovalnica nič ne prizna. To je obleka, pa bomo za tekmovanja, pa za intervencije takšne glažje. To je že malo bolj močno. Obleka! Obleka! Tu moramo takšne znake tudi. Nemamo teh, nemamo to. Kaj se te ve, kakšno specialnost ima? Ali je za dihalne aparate, ali je za tehnično reševanje, ali je mentor mladine, nevarne snovi, strojnik, takšne na svoj znak, neka je. Potem imamo tu eno obleko, tu pa je delovna obleka, s to obleko pa gremo na požare, pa na druge intervencije. Ta obleka je malo debeleša, lahko gremo do okna skoraj, z Boga ne, nekaj, tu obužite. Za ogaj imamo tisto, imamo druge, tu tisto, ne imamo zreka. Ti je to tako tudi garaži, kako doma, ne, pršite poljočite si gor. Pa še si moraš čistiti pred sobe, če je kaj takšnega. Pa s tem pa se lahko tudi privežemo, koliko je tukaj lestvica. Vsi mi sopi na lestvici, kaj je lestvica. In se moraš privežati, pač, moraš da pač. Kaj še, da ne bo tega? Lesimo te, kima. Če pa so še reči premalo, pa še imamo sirena. Ram, zdaj pa še malo sirena. Gasilci, ne? Tako te drugi odreženci prometa vejo, ko tu gasilci nekaj delajo, ne? Da se treba prilagajati razmeru, ne? Gori, gori, a nic se ne kadi, gasilska čita skozi vas hiti. Kar za tri poveljnik že kriči, gasiti pa nikot drmi. Gori, gori, le kje se sploh kadi, se ne kadi, le v srcu mi gori. Ni treba mi gasilske pomoči, ljubizen le pomaga mi. Le brž gasimo, pa vse bo mimo, si na pomoč, jo pozna. Joj, srce je vroče, ljubezni hoče,
into nevare. Into nevare ne pojar. Samo en sam, samo en sam, en sam poljub.